Juliane je lahko kot pravljica. Biti pozitiven, živeti v visoki vibraciji pomeni naučiti se živeti. Življenje je res lahko lepo, če ga znaš živeti. Življenje je lahko naša pravljica. Zato se učimo živeti sleherni trenutek posebej. Učiti oziroma naučiti pa pomeni, da se odpremo za vse stvari, ki prihajajo k nam. Da se odpremo za izobraževanje. Da se odpremo za vse, kar nam prihaja v naše življenje. Sleherni trenutek se učimo o zdravju, o ljubezni, o denarju, o medsebojnih odnosih, o radosti, o veri, o hvaležnosti, o naših mislih, o besedah, ki jih govorimo, o strahu, o pričakovanju, o fokusu, o našem egu in mnogih drugih stvarih. Učimo in naučimo se živeti vsak dan posebej. Vedimo, da nam bo šlo vedno bolje in bolje. Nikoli in nikdar ne obupajmo. Zakaj je življenje lahko lepo? Kaj nam bo pomagalo, da se bomo tega zavedali? Kaj nam bo pomagalo, da se bomo tega naučili? Pomembno je, da ozavestimo ter se naučimo naslednjih stvari. Vera. Vera je tista, ki je ena izmed najbolj pomembnih. Vera je lahko tista, ki nam bo spremenila življenje. Mnogo lepše je verovati, kot pa ne verovati. Vera je tista, ki nam daje upanje. Vera je tista, ki nam prinaša mir. Kdo ima pravzaprav v svojem življenju dokaze za vse, v kar veruje? Nihče. Nimamo dokazov, vendar je življenje mnogo, mnogo lepše, ko imamo vero. Zaupajmo, da se vse dogaja točno tako, kot se mora. Vse pa se dogaja za naše največje dobro. Odločimo se, da verujemo. Vsak trenutek posebej. Pričakovanja. Nikoli in nikdar se ne vežimo na svoja pričakovanja. Ne bodimo odvisni od svojih pričakovanj. Ko smo odvisni od naših pričakovanj in se nam to ne uresniči oziroma ustvari ali zgodi, takrat postanemo
nesrečni. Pričakovanja so tista, ki nas ubijajo. Pričakovanja nas naredijo nesrečne, nas naredijo slabe volje. Ko smo od nečesa odvisni in se to ne zgodi, takrat postanemo nesrečni. Zato ničesar ne pričakujmo v svojem življenju, le zaupajmo ter se predajmo, kajti mi imamo vero. Verjemimo ter zaupajmo, da se vse dogaja za naše največje dobro. Misli. Naučimo se o naših mislih. Kontrolirajmo svoje misli. Vendar se zavedajmo, da mi nismo naše misli. Mi nismo naše mišljenje. Od kje pravzaprav prihajajo naše misli? Naše misli so le naše mišljenje. Naše misli prihajajo iz našega mišljenja, iz naše realnosti. Vendar smo mi tisti, ki lahko sleherni trenutek izbiramo svoje misli. Sleherni trenutek se lahko osredotočamo na to, kaj želimo misliti. Jaz izbiram misli in ne one mene. Sleherni trenutek se lahko odločimo, na kaj bomo mislili. Naše misli so tiste, ki nam lahko prinesejo raj. Lahko nam pa prinesejo tudi pekel. Prav vsaka misel je izhod iz tega trenutka tukaj in zdaj. Ko se vračamo v svojih mislih v preteklost, ter se obremenjujemo z nečim, kar se je že zgodilo, in to neprestanoma ponavljamo in ponavljamo, ali pa se v svojih mislih osredotočamo na prihodnost, ter skrbimo za stvari, ki se sploh še niso zgodile. Zato zdaj opazujmo svoje emocije, opazujmo svoja čustva, kajti prav čustva nam povedo, kje smo zdaj v svojih mislih. Tako kot se počutimo, tako tudi mislimo. Vendar smo mi tisti, ki izbiramo svoje misli. Zato vedno sprejmimo odgovornost, da je naše mišljenje samo naše, ne tuje in ne od drugih. Moje mišljenje je samo moje mišljenje, ne tuje in ne od drugih. Ko postanemo osredotočeni oziroma fokusirani le na sebe, takrat imamo svoj ego pod kontrolo.
Mi sami smo merilo za svoje misli. Mi sami smo merilo za naše mišljenje. Naše misli pokažejo našo realnost. Moje misli mi pokažejo mojo realnost. Zato se kontrolirajmo, kaj mislimo. Ali so naše misli lepe in prijetne? Ali pa so naše misli polne strahu ter neprijetnih občutkov? Mi sami smo tisti, ki se sleherni trenutek odločamo, kako se bomo počutili. In prav naše misli so tiste, ki nam pokažejo našo realnost. Kakšno realnost želimo živeti? Odločimo se sami in nikar ne iščimo krivca drugje, kajti le mi smo odgovorni za svojo realnost. Od kje torej naše misli? Od nas. Zdaj se vsi tega zavedamo. Ozavestimo to vsak trenutek. Naš ego. Naučimo se ljubiti svoj ego ter ga kontrolirati. Zato se nikoli in nikdar v življenju ne obtožujmo ter ne kritizirajmo. Ego je ta, ki se navezuje na naše vloge v našem življenju. Navezuje se na vlogo mame, očeta, na vlogo učitelja, zakonca, prijatelja, nastopača in tako dalje. Ego je tisti, ki potrebuje svojo identiteto. Ego je tisti, ki se vedno identificira. Zato se večkrat vprašajmo, kako reagiramo. Ali reagiramo z egom ali z našo dušo? Kdaj reagira naš ego? Kdaj pa reagira naše srce oziroma naša duša? Poglejmo globje. Učimo se gledati s srcem. Učimo se biti srečni ter živeti v ljubezni. Fokus. Fokus oziroma osredotočanje. Osredotočajmo se na tisto, kar nam je lepo, na tisto, kar si želimo. Sleherni trenutek se lahko osredotočamo na to, kar nimamo, in postanemo nesrečni, ali pa se fokusiramo na to, kar imamo, in postanemo hvaležni. Naš fokus je tisti, ki kreira. Naš fokus je tisti, ki ustvarja. Koliko smo srečni v svojem življenju, je odvisno od tega, kje je naš fokus. Odvisno je od tega, na kaj se osredotočamo.
ali se osredotočamo na tisto, česar nimamo, ali na tisto, kar imamo. Naš fokus je lahko na naših blagoslovih, ali pa na tistem, kar nimamo. Naš fokus je lahko na drugih ljudeh, ali na nas sami. Mi smo tisti, ki se sleherni trenutek osredotočamo, na kaj bomo mislili, na kaj se bomo osredotočali. Ko enkrat vidimo celoto, takrat smo v harmoniji, takrat smo v ljubezni in takrat smo srečni. Takrat gledamo srcem. Vedno se zato fokusirajmo oziroma osredotočajmo le na sebe in ne na druge. Vprašajmo se, zakaj zdaj le tako mislim? Zakaj imam taka čustva? Zakaj se ta trenutek tako počutim? In videli bomo, kam usmerjamo svoje misli. Misli so pa tiste, ki jih lahko le mi spremenimo. Zavedajmo se, da drugih ne moremo kontrolirati. Lahko le sebe. Zato tudi ne govorimo o drugih, kako bi morali to in to, kako bi bilo potrebno, da bi to in to storili. Ko se bomo trudili kontrolirati tuja mišljenja, nikoli in nikdar ne bomo pri tem uspeli. Le razočaralo nas bo to in nas privedlo v nizko vibracijo. Postali bomo nesrečni, postali bomo osamljeni in postali bomo žrtev samega sebe. Zavedajmo se, da imamo vsi različne, vendar vsi svoje izkušnje in vsi imamo prav. Zato se ne sprašujmo, kako drugi mislijo, temveč, kako mislim le jaz sam, sama. Le to je pomembno in le to šteje. Vprašajmo se, zakaj jaz? In vprašajmo se, kako sem jaz. Kako se počutim v tem trenutku? Razumevanje. Učimo se imeti več razumevanja za tiste, ki neprestano napadajo in sodijo ter ogrožajo druge. Zavedajmo se, da tisti, ki napadajo, ti ljudje živijo v žrtvi. Vsi ti ljudje potrebujejo našo ljubezen. Vprašajmo se, zakaj napadajo, zakaj sodijo, od kje jim to prihaja. Zavedajmo se, da ima vsak svojo zgodbo. Vsak ima razloge, da dela nekaj slabega. Prav ta bolečina je vzrok, zakaj so taki, kot so. So žrtev in ne znajo drugače.
U sebi se kričevito držijo svojega notranjega otroka. U sebi so nesrečni. Vprašajmo se, kaj so brez tega. Poskušajmo se učiti jih razumeti. Ne obtožujmo jih. Le oblivajmo jih z razumevanjem ter ljubeznijo. Vedimo, da vsak v sebi misli le najboljše ter da se vsak trudi po svojih najboljših močeh, kot se zna v tistem trenutku. Sprejemanje odgovornosti. Sprejmimo odgovornost za svoja dejanja. Zavedajmo se, da vsi tisti, ki napadajo, vsi tisti, ki kritizirajo, sodijo ter se izgovarjajo na druge, vsi tisti ne sprejemajo svoje odgovornosti. Mi se učimo sprejemati odgovornost za vsa svoja dejanja. In se nikar ne izgovarjamo na druge, niti ne prevzemajmo odgovornosti namesto drugih. Mi sami smo odgovorni le za tisto, kar delamo mi, in ne za druge. Vedno imamo izbiro, kako se odločamo. Vedno odgovorno sprejemajmo vse tisto, kar se nam dogaja. Naše odločitve so tiste, ki nam prinesajo to, kar se bomo mi odločili. Vedimo pa, da se sleherni trenutek odločamo najbolje, kot znamo. Sleherni trenutek delamo točno tako, kot v tistem trenutku znamo. Zato se ne obtožujmo in ne kritizirajmo ter ne sodimo. Le sprejmimo odgovornost za svoje odločitve, za svoja dejanja. Zavedajmo se, da je naše življenje v naših rokah in da na nikogar drugega ne moremo vplivati, niti nimamo te pravice. Mi sami smo odgovorni le zase ter za svoja dejanja. Zdajšnji trenutek. Ta trenutek tukaj in zdaj. Ta trenutek je vse, kar imamo. In le ta trenutek šteje. In le ta trenutek ima moč. Fokusirajmo se na ta trenutek. Osredotočajmo se na ta trenutek. Le tukaj in zdaj, v tem trenutku, lahko menjamo misli. Misli, ki nam ne koristijo. Misli, ki nam niso všeč. Le ta trenutek ima moč. In le v tem trenutku lahko storimo vse tisto, kar si želimo. V tem trenutku se lahko odločimo, da bomo srečni in zadovoljni ali pa nesrečni in žalostni ter živeli v strahu in v naših
nizkih vibracija. Le ta trenutek šteje. Hvaležnost. Prav hvaležnost je tista, ki spreminja naša življenja. Osredotočajmo se na vse to, kar imamo, ter bodimo za to hvaležni. Toliko je vsega, kar imamo prav v tem trenutku. Le zazrimo se vase in okoli sebe. Bodimo hvaležni, ter to zavestimo. Ko se zavedamo, kaj vse imamo v svojem življenju, takrat se nam bo življenje začelo spreminjati. Takrat bo življenje postalo lepo in takrat bomo lahko živeli svojo pravljico. Biti hvaležen za vse to, kar imamo. Ter se ne pritoževati za to, česar nimamo. Odprimo se za vse dobro, kar prihaja v naše življenje. Ter bodimo za to hvaležni. Čustva. Naše življenje je pravzaprav eno veliko čustvo. Živimo svoja čustva, živimo svoje občutke in emocije. Čustva so tista, ki nam pokažejo, kje se nahajamo v določenem trenutku. Prav naša čustva so smerokazi. Prav naša čustva nam pokažejo, v kakšni vibraciji živimo. Ali smo visoki ali nizki. Zato še bolj občutimo svoje življenje. Občutimo svoja čustva ter se jih zavedajmo. Oblivajmo se z ljubeznijo, oblivajmo se z lepimi občutki. Sleherni trenutek, sleherni dan. Družina. Zavedajmo se svoje družine, zavedajmo se vseh svojih družinskih članov ter bodimo hvaležni zanje. Zavedajmo se, kaj je v življenju sploh pomembno in kaj je tisto, kar najbolj šteje. Tudi, če naših družinskih članov fizično ni z nami, se zavedajmo, da so vedno lahko prisotni v naših srcih. Vedno lahko živijo v nas, saj so del nas. Blagoslavljajmo svojo družino, ter se jo veselimo. Blagoslavljajmo vsakega člana posebej. Zdravje. Zdravje je največkrat tisto, ki ga jemljemo kar za samoumevno.
Zavedamo se ga šele, ko ga izgubimo in ko je že prepozno. Ozavestimo zdaj svoje zdravje ter bodimo zanj hvaležni. Zahvaljujmo se za svoje zdravje ter se ga veselimo. Vibracije. Naše vibracije so tiste, ki so lahko visoke ali nizke. Vendar smo mi tisti, ki se sleherni trenutek odločamo, kako se bomo počutili in na kakšni vibraciji bomo bili. Mi sami smo tisti, ki sleherni trenutek lahko dvignemo svojo vibracijo. Verjetno ni človeka na svetu, ki bi stalno živel na visoki vibraciji. Vsi kdaj pademo. Življenje je tisto, ki nas nenehno preizkuša. Vendar smo mi sami tisti, ki se sleherni trenutek odločamo, ali bomo vstali in se pobrali ter odšli dalje, ali pa bomo ostali na tleh ter se smilili sami sebi. Mi sami smo tisti, ki se lahko prav ta trenutek odločimo, da se bomo dvignili ter odšli dalje. Ozavestimo svojo vibracijo ter jo poskušajmo čim prej dvigniti, ko nam leta pade. Zato uživajmo življenje, uživajmo sleherni trenutek posebej. Uživajmo v ljubezni, uživajmo v igri, uživajmo v medsebojnih odnosih, uživajmo v objemih, uživajmo vsem, kar delamo. Življenje je lahko čudovito. Življenje je lahko lepo. Življenje je zamišljeno tako, da je lepo, tako da ga doživimo, tako da ga občutimo. Občutimo z vsem srcem. In življenje je zamišljeno, da smo srečni, radostni in izpolnjeni. Mi sami smo tisti, ki lahko od običajnega trenutka naredimo neobičajni trenutek. Od običajnega življenja naredimo neobičajno življenje. Mi sami lahko naredimo svoje življenje prav takšno, kot si ga želimo. Življenje, ki bo kot pravljica. Zato se učimo živeti. Zato se izobražujmo. Delajmo na sebi vsak dan posebej. In vidimo, da nam bo šlo vedno bolje in bolje. Če nekaj še ne znamo in to priznamo, to ni sramotno. To ne pomeni, da smo manj vredni.
Vsak trenutek se lahko odločamo drugače in vsak trenutek lahko spremenimo vse to, kar nam ni všeč. Ko smo bili kot majhni otroci in so nam govorili, da določenih stvari ne znamo, da smo nevredni, da ničesar ne vemo. In tega kot odrasli še vedno ne priznamo. Zato se zdaj učimo, učimo se sprejemati sebe, učimo se spoznavati, kdo smo in koliko smo vredni. Učimo se spreminjati svoje mišljenje. Učimo se spreminjati svoja stara prepričanja ter jih odvreči, če nam ne služijo. Učimo se učiti vsak trenutek, vsak dan posebej. Učimo ter naučimo se živeti. Ko se bomo vsega tega zavedali in vsega tega naučili, takrat bo življenje postalo pravljica. Takrat bomo živeli čudo. In dogajale se nam bodo čudovite in nepozabne stvari. Veselimo se življenja, veselimo se slehernega trenutka ter bodimo zanj hvaležni. Življenje je lahko čudovito lepo, če se le mi tako odločimo. Zato živimo svoje sanje. Živimo svojo pravljico, ki jo želimo živeti. Bodimo hvaležni za vse, kar imamo. Bodimo hvaležni za vsa ta nova spoznanja, ki nam pomagajo na naši poti, ki nas dvigajo in nam življenje naredijo še lepše in še bolj čudovito. Naše besede so besede ljubezni. Naša dejanja so dejanja ljubezni. Naše misli so misli ljubezni. Veselimo se življenja, veselimo se slehernega dne posebej. Hvala, hvala, hvala.